prva skupina ki sledi Eriku, ki se je z njimi matro oziroma trudil, so otroci iz osnovne šole Šentjuri. Sledijo jim otroci iz osnovne šole Škofljice. Potem osnovna šola Brinje. Za njimi so Švarčani, se pravi Švarja Zah in pa otroci iz Žalne. Zdaj, kdo je delu z njimi, še to, da malo menam. Ena lepa hvala Eriku Marejišku, ki se je trudil z otroci na osnovni šoli Škofljica, Švarja Zah in Šentjuri. Evo, ekipa deklic. To so deklice stare od 8 do 11, z njimi smo resno začeli v začetku meseca junija. Z njimi se ukvarjajo predvsem Tina Bučar, Iva Mencin in Monika Bo. Hvala, punce. Zdaj še nekaj podatkov lahko povem glede telih otrok iz Kroškov. Kot vidimo, jih ni toliko malo, ne? Tako da imajo treneri kar del. Na osnovni školi Škofljica obiskuje krožek 50 otrok, na osnovni školi Švarja Zah 45 otrok, na osnovni školi Šentjuri 25 otrok, na Žalni prav tako 25 otrok in osnovna šola Brinje 20 otrok. Zdaj, če to nekako na hitr preštejem, tele sigurno 170 otrok na spisku. Tako da ena lepa prihodnost nas še čaka. Otrok, se pravi materijala za delo, ni manj, ne? Bo kar del. Ok, z deklica nadaljujemo selekcijo U6. Se pravi, z otroki 2009-2010. U6, sem rekel, ne, se pravi, to so otroci tam letnika 2009-2010, tudi mlajši nekateri. Z njimi se je predvsem potil Borut Antončič na čelu kolone in pa pomagali so mi večini Iva Menci in Tina Bučar. Zdaj, ta skupina se je potila predvsem v dvorani Pil. Zdaj, ob zaključku so bili tudi zunaj na glavnem igrišču. En aplavz za fante in dekleta tudi, seveda, so tudi punce zraven. Prav še o številke neki. To skupino je v dveh skupinah obiskovalo, tam 45 otrok. Na spisku sem zasledil dve punci, lahko da jih je več, ne vem. 2008. Se pravi, z njimi se predvsem ukvarjal oziroma njihov trener Primož Rozina. Pomagal mu je Potočar Jure. V tej skupini je 34 otrok. Primož. Letnika 2007, tudi z njimi na čelu trener Rozina Primož, pomagal mu je Potočar Jure. Na čelu Matej Drobnič, vodja selekcije U9, fantje in dekleta letnika 2006. Obiskovalih je trening 31 otrok. Matejo je pomagal Ani Ragič, kateremu je v večini pomagal Ani Ragič. Se pravi, to so otroci letnika 2005. V skupini je 27 otrok. Prav, fante, dajte malo pomaha staršem. Tam so, na tribuni. Prihaja selekcija U11.
na čelu Klone glavni trener Erik Marišek. To so fantje letnika 2004, skupina je sestavljena prav tako 27 otrok. Eriku je v večini pomagal Miha Černič. Prihaja selekcija U12. Fantje letnika 2003, glavni trener te selekcije Tej Drobnič. Te so že tako velike, da ga pridejo sami gor, ne rabijo spremstva. Selekcija od 13, fantje letnika 2002 in 2001. Skupino je sestavljala 22 fantov, vodil jih je večino sezone Kovačič Janez. Na koncu je dirigentsko palico prevzel Antončič Borut. Dimcev, se pravi U17 in U19. Zdaj tukaj so skupaj, se pravi letnik 98, 99 in pa mladinci 96 in 97 letniki. Igri si gre hitrej, ja? Živja, živja, bravo, živja, zadaj, bravo, živja, živja, bravo, živja. Zdaj, ko smo spoznali vse sekcije, bom besedo predal predsedniku nogometnega kluba Brinje Grosuplje, Denisu Čaleti. Pozdravljeni vsi, ki pa dal besedo našemu gostu, županu občine Grosuplje, dr. Verniču, izvolite. Dragi nogometaši, nogometašice, starši, ljubitelji nogometa, trenerji, vodstvo, lep dober dan ob tem prazniku nogometa v naši občini. Res krasen. Občina Grosuplje praznuje 20. rojstni dan letos. In ne more drugačke, da še ne izrazim svojega navdušanja, da smo prišli do igri z umetno travo, da bo tukaj še več otrok. Vam pa, dragi nogometaši, želim, da se zdaj le manj spočijete. Jesen pa spet polno žogo, noge in fino brcak. Jutr pa, se veste kaj, jutr pa navijamo za koga že? Za Slovenijo. Srečno! Zdaj pa, takole, nekaj zahvalj na koncu sezone. Prvo, vsem nogometašicam in nogometašom za odlične igre, da vidimo starši, kako moče na plavu se lahko damo. Na drugi strani, glede na to, da nas starši skoraj suportirajo, nabijajo za nas, da vidimo, kako močno lahko da ta stran aplav za starše. Ja, tukaj le bi težko ocenil, kdo je zmagal. Jaz mislim, da je treba še enkrat probati. Dajmo starši, kakšen aplav lahko damo za naše igralce. Da vidimo, kako lahko mi glasno praskamo. Bravo, jaz mislim, da danes zmagal nogometni klub Brinje in nogomet. Aplav za vse skupaj. Neki zahvalj po eni uspešni sezoni, brez katere te uspehi ne bi bili mogoče. Prvo v občini Grosuplje, župan, res hvala lepa. Lahko je biti predsednik kluba,
ki so bili v občini, kjer ima tako podporo. Hvala za igrišče in za vse. Druga skupinica izredno pomembnih ljudi, ki bi se jim želel zahvaliti, je trenerke in trenerje, prosim, če pridete malo bližje do mene. No, dajmo, dajmo. Zrklele do mene, pridite, pridite bližje. Pridite še malo naprej, glavno je urošno. Poravnaj se na levo, ajde. Ne se zajbavati. Ne, imate pa prosto na mesto. Lejte, brez teh ljudi nogometnega kluba ni, oni res živijo za naše otroke, tako da z enim aplauzom se jim posebej zahvalimo. Vsi sponzori, ki ste kakorkoli pomagali našemu klubu, od najmanjše pa do največje zadeve, tudi vam hvala in še za nekaj velik aplavz. In za konec bi se rad zahvalil še osebam, ki res kaj ta nogomet ogromno prostega časa. To je upravni odbor tega nogometnega kluba, ki jaz mislim, da rezultati so vidni in nismo še rekli zadnje besede. Ja, hvala lepa. Hvala tudi. Thank you.